Ja, gospod Rus, nekako verjamem, da niste pričakovali takšne tekme. Kako razočarani ste v tem trenutku? Ja, zagotovo je razočaranje po katastrofalni predstavi veliko. Jasno, da kot trener moram prevzeti vso odgovornost za izredne slabe predstave v zadnjih treh tekmah, ampak očitno bo potrebno tudi strani igralcev prevzeti del odgovornosti, da smo se tako hitro zadovoljili s tem, da smo se nekako odmaknili od mest, ki vodijo v nižji rang tekmovanja, glede na to, da seveda upamo in pričakujemo, oziroma pričakovali smo, da moštvo ima potencial, ki ga pa v tem trenutku praktično ne kaže za ta rang tekmovanja. Bomo se nekako kar obrnili proti naslednji tekmi. Kako dvigniti igralce za ekipo Rudarja v Velenju? Rudar igra odlično. Ja, to je zdaj že prava umetnost, glede na to, da se s tem načinom oziroma s tem vprašanjem borimo iz dneva v dan, iz tekme v tekmo. Nekaj, mogoče aduto imamo še v rokavu, ampak še enkrat, pri vrsti sem seveda sam kot trener, v nadaljevanju pa sam seveda ne moram stopiti na igrišče in upravljati naloge, za katere so zadrženi drugi. Ja, nov poraz, spet brez doseženega gola, danes ste klonili proti Zavrču, morda je bil začetek obetaven, nekaj kotov, nekaj priložnosti, potem pa krivulja krepko navzdol. Ja, po teh dveh porazih se je bilo kar težko pobrati. Mi smo v tekmo probali krenati, kar se da odločno, stisnuti Zavrč gor. Imeli smo pobudo prvih 20 minut, potem pa tako kot v Gorici, enkrat na začetniška napaka v obrambi. Vse se zgodi to enkrat, dvakrat, ne pa praktično vsako tekmo. Potem, ko enkrat zaostajaš, se moraš nekako odpreti. Tako izkušena in dobra ekipa kot je Zavrč, je znala to lahko izkoristiti. In potem samo pobudo vzela svoje roke in zabila še dva gola in tekmo se v mirno pripravljali do konca. Boste lahko igralci pozabili na vso to dogajanje oziroma na današnjo bledo predstavo, že v soboto nova tekma, gostovanje pri zelo dobremu Rudarju v tem trenutku? Ja, tale ritem, sreda, sobota nas je kar malo načel. Zgodilo se tudi številne poškodbe, so kartoni. Imamo ekipo, ki ima ozek kader, ampak še enkrat, gremo iz tekmo v tekmo, treba je začeti nabirati točke, če ne, nam bo ta spodna dva približala in potem res ne bo v redu. Skratka, v Velenju, kaj ne rečem, mi bomo začeli isto, kot smo zdaj. Probali ne ponavljati takšne napake, kot smo jih in predvsem zadeli ta gol, ki ga že nismo tri tekme. Ja, iskrene čestitke za tole, lahko rečemo, prepričljivo zmago, začetek, mogoče boljši Celjano, potem pa ste vi nekako stopnjevali igro, kako ste doživeli vse skupaj? Ja, najprej moram fantim čestitati na izjemno dobro igri, na disciplinirano igri, na požrtvovalno igri in eno iz pametno igri. Mi smo vedeli, da je Celje ena mlada ekipa, ki igra zelo agresivno, ki igra pressing. Za takšno tekmo smo se pripravili in mi smo izkušena ekipa, ki zna igrati. Mi smo i prejšnje tekme igrali na skoro pa tistem nivou, če ne nekše boljše, ampak rezultat nas ni mazil, nismo imeli rezultata i če su nas svi gledali čez rezultat, potem smo mi bili slaba ekipa, slabo moštvo, ampak mi igramo već 3-4 tekme zelo dobro i danas smo spojili eno dobru igru, priložnosti ki smo imeli smo zadeli i potem ko smo vodili 2 pa 3 nič smo rutinski to tekmo končali i povsem zasluženo zmagali. Za vas čaka domača tekmo proti Triglavu, nekako povsem jasno, ja. Ciljate na zmagu. Ja, pa mi vsako tekmo gremo na zmagu, ampak tista tekma bo nam najtežja tekma v tistem prvenstvu, kaj ti vsi čekujejo zmago, vsi čekujejo 3-4 razlike, ampak to tak ne gre. Najtežje je igrati tekmo, v katero pike upišeš naprej. Ampak mi smo spametni, izkušeni igralci, jaz bom igralce i psihološki pripravil na to, da zmaga ne bo prišla sama in verjamem, da bomo v soboto odigrali eno pravo tekmo, zmagali in si zadržali tisto mesto na lestvici, katero smo si zaslužili. Odlična vaša tekma danes, tudi z vami na čelu, kako ste jo vi videli? Ja, hvala lepa. Res dobra tekma z naše strani.
po porazu s Mariborom smo se dobro pobrali, dobro smo stali na igrišču, sreči zadeli po njihovi napaki in na koncu si prigrali kar lepo število priložnosti, kaj smo kasneje še dve izkoristili, lahko bi tudi več in mislim, da na koncu tudi zasluženo pripravljali tekmo do konca. Kako se vi počutite tudi kot nekdani vratar Celja? Ja, tu sem preživel kar nekaj časa. Lepo se vrniti tu, še lepše pa vzeti tri točke. Le še to, Zavrč, še vedno ste nekje tam blizu evropskih vozovnic, še niste opustili teh ambicij? Ja, po slabem začetku tega spomladanskega dela, mislim, da se počasi pobiramo. Tudi prejšnje tekme, ko smo zgubili, smo igrali dobro, pač na koncu nesrečno prejeli tiste zadetke in zgubili tekme, ampak vidi se, da se pobiramo, da igramo dobro, si ustvarjamo priložnosti in mislim, da bo z tekmo v tekmo boljše in da bomo si tudi še nekaj pik nabrali. Kje pa bomo, pa vidimo, bomo videli.